vzdušje tudi tukaj pri nas v Celje in kot je župan povedal, še mesec dni časa imamo, da uresničimo kakšne naše plane, drugače pa da se družimo, ker do novega leta, ko bomo imeli silvestrovanje s Kingstoni, bomo imeli vsak dan dogajanje tukaj v Celju. Župan, najlepša hvala. Zdaj gremo pa z zabavnim programom naprej, ker bomo poklicali Majo Založnik na oder, da bo zapela kakšno božično pesem.